V COVID intenzivni terapiji trenutno zdravimo 3 bolnike. Bolniki so stari, en bolnik je star 50 let, brez nekih od prej znanih pridruženih bolezni, priključen na mehanično ventilacijo z zelo težko COVID pljučnico. Drugi bolnik je star 62 let z odpovedjo praktično vseh organov. Za njega se zelo bojimo, da tega COVID dogodka, te COVID pljučnice ne bo preživel. Tretji bolnik je star 80 let, sicer zelo dobri psihofizični kondiciji in za njega imamo največ upanja, da bo se pravzaprav popravil, ker je že v fazi izboljšanja. V tem drugem valu do sedaj smo zdravili že 9 bolnikov, od tega smo 4 uspešno premestili na oddelek v izboljšanem stanju. Vsaj 2 od teh po dolgotrajnem zdravljenju v intenzivni mehanični ventilaciji, težkih COVID pljučnicah. 2 bolnika smo pa morali zaradi prostorske stiske premestiti na bolnik. Eden od teh bolnikov je bil star 49 let, sicer s pridruženimi boleznimi, ampak vseeno s težko potekajočo COVID pljučnico. Drugi od teh bolnikov je bil star 55 let, brez pridruženih bolezni za težko potekajočo COVID pljučnico. Na bolniku spremljamo stanje teh bolnikov. Transport takih bolnikov je zelo rizičen, hvala bogu sta to oba dobro prestala. 49-letni bolnik je že ekstubiran in diha sam, medtem ko 55-letni bolnik še vedno na mehanični ventilaciji. V celotnem poteku te COVID epidemije oziroma od samega začetka, ko smo COVID intenzivno odprli 18. marca, smo zdravili 29 bolnikov. 20 smo jih zdravili v prvem valu, v eni najvišji točki epidemije v aprilu smo takrat imeli istočasno 15 bolnikov na mehanični ventilaciji. Od teh 20 bolnikov jih je 12 preživelo in 8 umrlo. Umrla nam je ena 47-letna bolnica, ta je bila najmlajša, ki smo jo tudi sicer zdravili in je žal umrla. Drugače pa večinoma mlajši bolniki preživijo, medtem ko starejši od 70 imajo zelo slabe možnosti preživetja. V prvem valu praktično noben starejši od 70 let mehanične ventilacije in COVID pljučnice ni preživel. V drugem valu imamo nekako boljši občutek zaradi tega, ker so se vseeno smernice zdravljenja nekoliko spremenile. Imamo antivirusno zdravilo, ki najverjetneje je učinkovito. Tudi vemo, da protivnetna terapija v poteku COVID pljučnice pomaga, tako da do zdaj v tem drugem valu nam ni umrl še nobeden bolnik. Zdaj, kaj bi rekla na temo COVID okužb? Veliko se govori s strani tako laikov kot tudi zdravnikov v javnosti. Zdaj vsi, ki delamo s COVID bolniki, vemo, da je virus še kako resničen. Na začetku te epidemije marca smo se predvsem ubadali s strahom, kako lahko zaščitimo sebe in COVID ne prenesemo iz bolnikov na nas. Moram reči, da ta strah je tekom mesecev izginil. Vemo, da zaščitna oprema, ki jo imamo in jo hvala bogu zdaj imamo dovolj, nas ščiti. Nobeden od zaposlenih v COVID intenzivni se od bolnika ni nalezel bolezni. Zdaj se ubadamo z enim čisto drugim strahom in to je, da naše kapacitete ne bodo zdržale. V UKC Maribor smo morali COVID intenzivno zimprovizirati. Imamo 2 obstoječi intenzivni terapiji, ki komaj pokrivata potrebe kirurgije in interne v normalnih časih brez epidemije. Lokacija COVID intenzivne je zdaj v prostorih ginekologije, ki smo jih izselili. Opremili smo 4 postelje, ki so sicer tehnično in kadrovsko v tem trenutku dobro opremljene, prostorsko pa popolnoma neprimerno. Kvadratura okrog postelje nam komaj zadošča, da se premikamo. Včasih v hecu rečemo, da smo kot Tetris in moramo paziti, v kateri prehod kakšen aparat in tudi mi sploh gremo v prostoru. Trenutno smo v pripravi še 4 postelj, 2 operacijski, ena je ta, v kateri zdaj stojimo, bomo spremenili v intenzivne sobe, vendar seveda operacijske niso mišljene za 2 bolnika, zato moramo najprej dodatno napeljati napeljave.